Meni noben božič ne rata speč ta pravih božičnih medenjakov, zato sem iz obupa prosila Ano, če mi ona končno enkrat to pokaže. In zdaj delajo otroci na mesto midve. Tako, perfektno. Midve gre obale kofe. Da, zmeden. Obranem, recept za medenjake dobite na moji strani. Naše utrinke boste pa videli. Tako. Od zdaj naprej vem, da pečemo nepremagljive medenjačke.